Ali se res ustavi čas ali ne, nam v nadaljevanju pove Laura Pesjak. Zdravo. Zdravo, zdravo. Ja, čas se lahko ustavi. Včasih si to res želimo, sploh kadar preživljamo neke lepe trenutke. Ali pa ko si zaljubljen, ali pa kakaj take stvari. No. Slišim pa, da si še vedno tukaj in zdaj. Ja, to pa tudi. Na istem mestu? Ne, to pa ne. Ne, nazadnje je razlog nova pesem. Ja, seveda pač premikam se, lej, z malimi koraki dalje. Ko ustavi se čas, je naslov tvoje ta nove? Ja, tako, najnovejše. In kaj se zgodi, ko se ustavi? Je fajn, se imamo, ne? A res? Res. Jaz sem pa vam se kdaj ustavi čas? Niti ne. Ne? Nonstop sem pogola. Pa si želite, da bi se? Ne, ker potem bo konec sveta, imam občutek. Aha, okej. Okay. Avtorica skladbe si ti? Ja, tako. Zdaj, besedilo pa glasbo, osnovno melodijo sem nekako napisala sama, kar pa je ostalega, sva potem delala z Romanom Sarjašem. Pesmi si dodala tudi video. Video spot sem snimala v Nordung centru v Vitanju, sta pa nekako tako slikovito podobo dala zraven še plesavca Tomaš Šter in Valerija Musina in sem zelo vesela, da je pač izpadlo vse tako, kot je izpadlo. Ali tudi ti kaj zaplešaš v video? Ne, jaz pa nič ne zaplešem, bolj pojem. Laura, kako naprej? Naprej, ja, v planu so še pač pesmi, ne? Zdaj, ko bo inspiracija, spet pride nova, tako da ja, nekak sporočim, ko bo kaj. Bo pa sedaj v etru tvoja ta nova, zato boš ali ne boš ustavila časa? Ja, jaz upam, da za nekoga bom ustavila časno, za poslušalce, da se bote imeli fajno po poslušanju, pa naj se kdaj pa kdaj ustavi časno. Zrcali se v meni, izvabi sladek smih, ko stisneš me k sebi, ubiraš te akorde, ki za me so kot mi. In res neumne so pesmi, polne ljubezni, naravnosti srca, še ne napisan list, ki nežno plava. Svetlejša sveti le na naju, bereš najlepšo zgodbo mi z oči. Zavrtiš me, kot ti znaš, popolnoma brez besed. Svobodna zopet se ti prepustim, saj veš, da sem brez skrbi. Srečna, ko padem tvoj objem, še ne napisan list.